Maga Petra Prevca v svetovnem pokalu. Lično Peter Prevc, daljši je bil od Šlirencaurja. Ocene morda za pol točke slabše, pa 8 točk dodatka. Imel pa je 3 točke prednosti pred Šlirencaurjem in še desetinko. Opa, no, zelena črta, tako je. Mislim, da je na prvem mestu Peter Prevc. Peter Prevc je prevzel vodstvo in morda bo danes celo zmagal. 8,9 točke prednosti je imel pred Prevcem po prvi seriji. Bo Peter Prevc osvojil prvo mesto. Peter Prevc je torej zmagal. Prva zmaga Petra Prevca v svetovnem pokalu. Kapa dol, res Peter Prevc takole zmagal.